Prisrečen dober dan, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, ljubiteljice in ljubitelji druge slovenske nogometne lige. Z nama je pred nami vikend obarvan z nogometom in sicer oglašamo se stadiona v Brežicah, kjer spremljamo tekmo tretjega kola druge slovenske nogometne lige med ekipama Ašek Bravo in NK Brežice. Ušina, ki je bil trener Brežič že lani, pa je seveda Bravo vzel kar nekaj točnosti, lepa priložnost in ena proti nič za ekipo Brava. Gol pa je dosegel Marko Huč. Prvič v prvi postavi Brava in Marko Huč je takoj na začetku srečanja pri prvem zadetku in ena proti nič za ekipo Brava. Ali Igor Vekić, Vekić je na zadnji prvenstveni tekmi ohranil svojo mrežo. In pa lepa priložnost, da je na desni strani Jurečić. Jurečić v kazenski prostor in ena proti ena. Ena proti ena, zaspala je obramba Brava in tako je ekipa Brežic izenačila v 15. minuti rezultat, torej ena proti ena. Strela poglejmo ali Luka Žinko, ne, Domen Jugovar, Jugovar in Brežica se je stresla. Odlično znova nekdanji nogometaš Radomelj in pa Domžal, takole. Kole, odlično preigravanje Mustafe Nukića. Nukić v kazenski prostor, vendar nekoliko prenizek je bil Domen Jugovar. Gostne oziroma domače ekipe, kot rečeno, pet točno zbrali, še ena lepa priložnost, sedaj je poizkušal Luka Gajić in tole je prekršek v napadu in sicer na tleh je obležal pri domačih Luka Čagalj, Urbanč. Ali bomo videli kaj drugače, ne, vendar le odlično posredovanje strani Igorja Vekića. Krajček, oziroma pogledamo tole priložnost sedaj za domačo ekipo, takole poizkušajo prodirati v zelo blizu je bil sedaj zadetku Žiga Jurečić, omenil v nas v takšnem primeru, bomo seveda prišli do ugodnega rezultata, sedaj pa odličen strel Mustafe Nukića in dobra obramba Nejca Travnikarja. In tako prizadejal Sežančanom še drugi poraz v letošnji sezoni za Mustafa Nukić. Nukić je bil v prepovedanem položaju, še ena lepa akcija pa je bila tole za gostujočo ekipo. Sedaj lepo do žoge, ali bo Čaječ hitrejši od svojega bivšega soigralca Marka Felje. Ostaja pri žogi in znova z dobro obrambo. Jena še enkrat povemo, Marko Huč je dosegel svoj prvenec v dresu Brava. Ko je dosegel gol v 5. minuti, v 16. minuti pa je Marko Jakolič rezultat izenačil. Na kjer spremljamo tekmo tretjega kroga druge slovenske nogometne lige med ekipo NK Brežice in pa Ašek Bravo pri Domžalah. Še ena lepa priložnost in še druga prečka na današnjem srečanju. Še drugico igralci Bravo zadeli prečko, sedaj Žiga Jurečić, na koncu pa še ena priložnost sedaj za Bravo. Trontar v kazenski prostor, Milan Džajić, zelo blizu zadetka je bil Milan Džajić, kjer je Fužiner premagal ekipo Taborja iz Sežane. Dve proti ena, sedaj pa odlična akcija Brava, Mustar znova. Jugovar povaja proti Džajiću, Džajić tokrat na desni strani, zelo blizu so bili sedaj nogometaši Brava in sicer Luki Žinku, zdaj pa lepa poteza Lana Piskoleta, Piskole in dve proti ena, strelec pa znova Mustafa Nukić. Mustafa Nukić, tretja tekma in tretji zadetek za napadalca ekipe Brava. Takore Igor Vekić, mislim, da še zadnjič, tako je zadnjič iz pred svojega gola, Bravo, pa je prišel do tretje zaporedne zmage. Bravo, Brežice, dve proti ena, sicer pa pogledamo še enkrat strelce. V 5. minuti je najprej zadel Marko Huč, na to v 16. minuti izenačenje, ko je bil uspešen Marko Jakolič, medtem ko odločilni zadetek sredi drugega polčasa Mustafa Nukić je dosegel zadetek v 75. minuti in tako poskrbel za tretjo zaporedno oziroma, če gledamo vsa tekmovanja, četrto zaporedno zmago v ekipi Brava.